ki jo vodim in ki preiskuje nepravilnosti pri gradnji avtocest, je včeraj zaslišala Jožeta Zimška, nekdanjega predsednika nadzornega sveta DARS, magistra Stanka Debeljaka, nekdanjega člana uprave DARS-a in direktorja za finančne zadeve in še v nadaljevanju Abdona Peklaja, nekdanjega člana uprave DARS-a in pa direktorja za tehnično pripravo in izvedbo del. Predmet zaslišanja je bil v medijih objavljen zapisnik oziroma zabeležka sestanka med DARS-om, SCT-jem in pa predstavniki vladajoče politike konec avgusta leta 2004, na katerem se je dogovorilo, katere posle bo pridobil SCT mimo postopkov javnega naročanja. Iz zabeležke tega sestanka izhaja, da sta sestanku prisostvovala tudi bivši vodja poslanske skupine LDS Anton Anderlič in pa bivši generalni sekretar LDS-ove vlade gospod Mirko Bandelj. Do včeraj je bila ta zabeležka zgolj članek v Večeru. Zdaj pa je to potrjen dokaz oziroma spričo potrjeno dejstvo. Čeprav je gospod Abdon Peklaj zabeležko označil kot spisek želja, dejstva nakazujejo, da je šlo za konkreten dogovor, ki je bil kasneje tudi uresničen. V tem zapisu iz avgusta 2004 je bilo določeno, kako naj bi potekali dogodki in razdelitev denarja v primerih izvajanja del elektrostrojne opreme za predor Trojane in pa dela glede gradnje predora Šentvid. Zabeležko sestanka vam bomo dali. Iz nje pa je jasno razvidno, da naj bi SCT pridobil ponudbo elektrostrojne opreme Trojane za ponujeno ceno 4,88 milijarde takratnih slovenskih tolarjev, kar pomeni dobrih 20 milijonov evrov. Razliko do vrednosti 7,80 milijard sitov oziroma 12 milijonov evrov pa naj bi pridobil z aneksi brez povečanja količin, ki bi bili pripravljeni pred sklenitvijo pogodbe in s pomočjo obrambnega ministrstva. Iz zbrane dokumentacije DARS-a izhaja, da je dejansko prišlo do podpisa pogodbe z SCT-jem za izvedbo elektrostrojnih inštalacij v prodoru Trojane v vrednosti 20 milijonov evrov oziroma natančneje 20.370.173,40 evrov. Skupaj z aneksi pa je pogodbena cena znašala 25 milijonov evrov oziroma natančneje 24.902.244 evrov. Ker je posel za izgradnjo predora Trojane pridobil italijanski Impreso Grassetto, je bil takrat zidarjev SCT zelo razburjen. Očitno so želeli nekateri izgubo posla gospoda zidarja nekako nadomestiti, zato so v zadnji točki tega avgustovskega zapisnika prisotni določili, da SCT dobi posel za gradnjo dvocevnega predora s polnim priključkom v Šentvidu in vključevalnim pasom v predoru na avtocestnem odseku Šentvid-Koseze v vrednosti 11 milijard 500 tisoč takratnih slovenskih tolarjev ali dobrih 48 milijonov evrov. In pa razliko do limitirane vrednosti skozi spremenjene okoliščine. Pogodba za ta posel je bila sklenjena v novembru leta 2004 in sicer v višini 48 milijonov evrov, oziroma natančneje 48 milijonov 131 tisoč 303,53 evra. Ta pogodbena vrednost se je z aneksi do leta 2008 povečala kar
kar na 92,5 milijona evrov. Sploh so aneksi zaščitna blagovna znamka SCT-ja, tako izgleda. Dejstvo torej je, da zabeležka tega avgustovskega sestanka nikakor ni bila spisek želja, kakor jo je označil nekdani član uprave Darsa gospod Abdon Peklaj, temveč konkreten predlog dejanj, ki so se potem tudi uresničila oziroma izvršila. Skrb vzbojajoče pa je ob tem prisotnost predstavnikov takratne vladajoče politike, to je gospoda Anderliča kot vodja takratne največje vladne stranke LDS in pa generalnega sekretarja vlade gospoda Mirka Bandlje. Kažejo se torej povezave takratne vladajoče politike z nekaterimi gradbenimi lobiji. V nadaljevanju zaslišan bomo ugotovili, kako to, da so bile vse želje SCT tudi potrjene oziroma uresničene. Tudi zato bomo na prihodnji seji komisije, ki bo 22. marca tega leta, ponovno zaslišali magistra Božiča, bivšega ministra za promet, in Ivana Zidarja in pa Kuzmana, torej osebe, ki so bile prav tako prisotne na tem avgustovskem sestanku. Toliko z moje strani, hvala. Ja, mene se nima ušlo, ker ste nastavili. Včeraj ste mi povedali, da boste tudi organe zaprosili, če razpolagate za beležko. Tudi to bomo, mislim, da urad za varstvo konkurence. Verjetno pa se je tako, kot je bilo rečeno, urad za varstvo konkurence se je tudi ukvarjal s tem in menda po napovedih naj bi bilo konec februarja tudi izdano poročilo oziroma sklep. In verjetno potem, ampak mi bomo za te dokumente zaprosili lahko tudi prej, pa ko bo pač možno, najbrž bodo to poslali. Čekaj. Torej, vi domnevate, da, oziroma ugotavljate, da je pričanje gospoda Peklaja dokazalo, da ni šlo zgolj za spisek želja, ampak so konkretne predloge, ki so bili uresničeni. Peklajevo pričanje je bilo tisto, ki vas je pripričalo. Ja, gledajte, Peklajevo pričanje je bilo pomembno toliko, da je potrdil, da so udeleženci bili, da je sestanek bil, da so se dogovorili. To, kar sem povedal, da se je po v bistvu po teh točkah uresničilo in pridobivanje projekta za ESO Trojane in predor Šentvid, to pa izhaja iz dokumentacije, ki smo jo pridobili od Darsa. Tako da popolnoma se to ujema.